Evo, živio. Danas smo 29.11.2017. Včasih je bil to dan države Jugoslavije, ki je bila ustanovljena 43. v jajcev. Jugoslavija, ki je bila komunistična država, diktatura Tita in potem komunistov z tajno policijo Udbo, ki je bila zločinska in dokazano teroristična organizacija. Gremo nazaj na datum. Jugoslavija je razpadla zaradi Srbov, ko so hoteli veliko Srbijo komandirati, ki je bil Milošević takrat predsednik Jugoslavije. Takrat, ki je bil Drnovšek, Slovenci, bilo čisto v redu. No, Srbi so imeli v planu veliko Srbijo in so začeli tudi finančno pritiskati Slovenijo in potem še sodati Slovencem v srbskem jeziku in potem je Slovencem dvignili pokrovko. Smo dosegali osamosvojitev, ampak stare strukture komunistov so ostale na oblasti, oziroma so se omaknili v kapitalske družbe, medijske družbe in so prišli 2008 nazaj z velikim pokom, s Milanom Kučanom na čelu. Takrat je on najavil veliki pok in je zbežal ven z avionom. Ko se je to dogajalo. Ne? Drago Kos je bil pa glavni izvajalec, pa Milan Cvikl, pa društvo novinarjev 451. Zdaj vam bom pa nekaj povedal, kaj se je zgodilo 2.9. na Galjevici. Galjevica, kot veste, je s tam izhaja Krim, rokometašice Krim in Milan Kučan je bil redni gost na teh nedeljskih tekmah. Tam je pa vratar, oziroma hišnik en Srb. In 2.9. sem jo jaz na ta datum tekmo z rokometaši Duple Tržič. Mislim, da so bili fanti stari 16 let, kadetska tekma. In sem snemal s to listo kamero, ko zdaj snemam. In sem hotel napolniti baterijo. In sem šel k temu hišniku, ki je bil Srb. In sem rekel, ko pa je dan za datum? Je prav, dan države, ne veš. Ja sem rekel, to je bilo, prav on. Ja, pa bo spet. No, ta Srb je to napovedal 3. Jugoslavijo 2.9. In 2.9 so se začele že drastične spremembe zakonodajne za uveljavitev manjšinskih pravic Srbom, Makedoncem, ne, Albancem in tako naprej. Pred 5 leti je bil na Ljubljanskem zidu ob Ljubljanci, tam bliz Mačka, sprejem napisan YU pa 3. U3, ne? Tretja Jugoslavija. No, letos mi je pa predsednik enega društva za varstvo okolja, Bled, bom kar povedal, Miro Kapus, doma na vrtu, rekel. To je bila enkrat maja, aprila. Pravi, ja, tretja Jugoslavija. Razumete? Oni so tretjo Jugoslavijo naredili, te komunisti Srbi, ki so bili na vladnih pozicijah v državnih službah, zdaj jih je še več, zdaj jih je 25% teh Srbov, ne samo 10%. In oni so prevzeli s kapitalom vse firme in nastavili Srbe, Fruktal je tak, Gorenje je tak, Mercator. Spomnite se, za časa Pahorjeve vlade je bil Križanič, minister za finance, Isajlovič je bil po njegov svetovalc, Udbovc. Tako da mi imamo diktaturo komunistov s Kučanom na čelu in enega po enega streljajo, iztrebljajo z razno raznimi vohunskimi metodami. Tako da sprijaznite se, treba se bo boriti nazaj, usvojiti slovensko kulturo o zemlje in rod obdržati na zemlji. Naša dolžnost je, da se borimo za našo zemljo. Pa če bo tekla kri, bo pa tekla kri. Glavno s temi lažnivci bomo opravili enkrat zavedno. In naredili red v Sloveniji in tle ne bo noben več lagal pa krado. Sploh pa ne pobijo. Ajde, živo.